nam lahko poveste, kaj več o vaši razstavi oziroma vašem delu? Praktično tukaj tlele zdaj za mano, kar vidite, danes je en tak presek nekih projektov, predvsem natečajev, nekateri so zmagovali, nekateri so dobili kakšno nagrado, prvo, drugo, tretjo. Zdaj v bistvu tlele gre za presek del v zadnjih dveh letih in pa pravzaprav nek način prikazati, kaj pravzaprav se danes dogaja v tej neki arhitekturni srednji oziroma na kakšen način pač mi razmišljamo. Naša skupina štov pod imenom Archimetrix. Pravzaprav to je nek tak, v bistvu, kako bi rekel, bolj virtualni studio, ki se pravzaprav na vsako nalogo, ki se nam pojavi, lahko v nekem kontekstu odgovarjamo, probamo odgovoriti čim bolj sodobno, čim bolj nekomplicirano. Za nas pravzaprav edino realno je, edini realni pravzaprav je lokacija. Ne? V osnovi ste pa arhitekti? Ja, v osnovi smo arhitekti. Zdaj, zelo odvisno, katero nalogo pač gre. Ne? Tako da skupina se vedno formira z vsako nalogo posebej. Se pravi, nismo formirani vnaprej, ampak glede na, recimo, na potrebe, glede na, na razpon naloge, naredimo, sestavimo ekipo in potem odgovarjamo na zadano nalogo. Ste kakšni arhitekturni projekt izdelali tudi za Kamnik? No, par let nazaj v naši skupini naredili v sodelovanju z Teo in Ivo Smarke. Smo naredili en sicer ta natečaj je bil pravzaprav zmagovalna naloga je bila in sicer je šlo za ureditev trga Rudolfa Maistra. Pa je tudi tukaj razstavljen? Ne, žal to danes tukaj ni razstavljen, kot sem rekel, pravzaprav gre za nek presek zadnjih dveh let, kaj se je pravzaprav zgodil. In tudi to je v bistvu samo enih par projektov je vzetih ven, ni pravzaprav celote, ker tudi galerije potem še nemečkam premala. Ne? Tako da smo pravzaprav naredili samo en tak v bistvu medeni izbor.